Da sam brežični internet mesta općine Maribor. V samem računalniku ali prenosni napravi bo tale poiskal eno izmed teh brežičnih točk. Mi smo tukaj najdli Montic, to je na turističnem informacijskem centru. Relativno daleč, malo neugodna pozicija, ker smo zagali, ampak vseeno dobimo noter. Ko odpre Internet Explorer, se mu pojavi ta stran. Lahko tudi gremo čisto od začetka. Če jo odprem, se mi pojavi vstopna stran. In vse, kaj še mora, tukaj ga pozdravi, mu tudi pove, kaj bo imel omogočeno, kaj ni omogočeno. In vse, kaj je treba narediti, je klikniti brezplačen dostop in uporabnik že brska. Pa pogledamo na 24 ur, kaj je novega. Malo športa. Ali pa mestno občino Maribor, te pa gremo. www.maribor.es Tak, mestna občina Maribor se odpira. In v bistvu lahko vidimo mestno občino Maribor. Skratka, samo klikanje in brskanje, potem čisto enako kot od doma. Omejitev, ki smo jo že omenili, je 2 uri na dan in pa hitrost prenosa na 256 kilobitov. Zakaj dosti pametovati ni, je bilo, kaj smo prej omenili, recimo je zelo prav tak, če hočemo govoriti s kom v tujini, če imamo kakšen odjemalec, recimo, jaz imam tukaj Skype, lahko probamo z Skypom se povezati. Se bomo povezali in bomo poskusili en klič opraviti, recimo bomo poklicali malo, da vidimo, kako se ima gospa Darja Feš. Slišimo? Ja. Slišimo se. Evo, tukaj vas kličemo iz tiskovne konference, pa nas zanima, če nam lahko še kaj poleg zvoka ponudite, mogoče kakšno sliko tudi. Da, lahko mi. Bodo vidimo, kakšna je ta plaža. Evo. Ni ravno morje, je pa blizu, ne? Tako. Evo, torej vidite, da tudi dela preko brežične povezave, lahko tudi gledamo slike, zvok, tak da. Hvala lepa, gospod Darja, za prijaznost in vse slišimo oziroma vidimo. Na svidenje. V bistvu je to.